Čau, čau. En lep pozdrav. Danes je z mano Mojca in najna današnja tematika je visokokrvni tlak oziroma hipertenzija in povezava hrane v zvezi z krvnim tlakom. Teda, jaz predlagam, da kar začnemo. Za začetek, da nam povej, kaj sploh to je visokokrvni tlak oziroma hipertenzija? Torej, tlak si moramo zmeriti in potem, če so vrednosti večje kot 140 skozi 90 oziroma 90 skozi 140, potem imamo povišan krvni pritisk in moramo nujno v zdravniku. Okay. Tako, zdaj, kaj to pomeni? Ne, ta visoka številka, to pravzaprav se očita živo srebro, milimetri živega srebra. Ja. Se spomniš tistih starih, ko si šla zdravniku, pa so, tako, so punkali, pa se živo srebro dvignilo na tiste metro, okay. In to je pač višina, ta 140, to je višina živega srebra, koliko milimetrov se dvigne. Tako, to je tako kot zanimivost. Ne. In zdaj se pravi, ta visoka številka, takrat, ko se srce stisne in takrat je pritisk na žile najmočnejši in načeloma rečemo, da je ta mogoče malo bolj pomembna številka, čeprav sta obe dve zelo pomembni. Okay. Ko pa je med utripom, ko je pa pritisk nizek v žilah, to je pa ta nizek, tako diastoličen. Torej, ima 140 krat 90 je tista neka meja, kar je vse nad tem je že visoko. Je nevarno. Tako že prej so lahko zdravniki, če imaš kakšne druge zdrave, recimo, ne vem, težave zdravstvene, so zdravniki malce pozorni, ampak to je pa res že zgorna meja. Ja. Je kaj pa v nevom primeru, da imaš 140, bunga drugega pa 70? Ja, tudi to ni vredo, ker potem je vprašanje, zakaj prihaja do take velike razlike. Tako, tako. Torej, kak je pa nek normalen potem krvni tlak? Se pravi 120-90, 120-80. Ok, v nizkem pa govorimo, ko je? 90-60. To vam jaz, recimo. Aha. Kadar mi otrok zelo ne razburite. Pa itak smo, pač visok je veliko bolj nevaren kot nizek, ne? Tako. Ampak je pa res nizek tudi neprijeten, men se veliko vrti, mogoče sem bolj utrujena in tako naprej. Ampak ga ne rešujemo posebej, ker to velja za nek bolj, kako bi rekel, zaščitni znak dolgega življenja. Ja. Pomaga pa šport, recimo, predtem, da se počutiš boljše, da si bolj prekrvan. Športniki imajo ful nizek krvni tlak, ne? Ja, tudi zato, ker imajo pa žile zdrave, ker imajo srce zdrave, vendar ne velja to vedno. Potem, ko nehajo športati, lahko pač recimo, z nezdravo prehrano, z razširjenim srcem, povečanim srcem, pač imajo lahko vse težave s srčno-žilnim sistemom. Pa merimo si ga pa lahko doma, pač z zuno napravo. Tako. Sem, da je dobro meriti vedno na istem mestu, ob istem času, večkrat na dan. Prej ne smemo jesti, ker se pravi gibanje, prehranjevanje, kajenje, vse to dvigne pritisk. Tako. In potem si merimo en teden, pišemo dnevnik in potem vidimo, ker recimo, moj primer je bil še na faksu, sem šla zjutraj na pregled zdravniku in sem imela resen težek izpit in vedno sem imela nizek pritisk in reče sestra, gospa, tole pa tako povišam pritisk, tole pa zelo nenavadno za vaša leta, tole pa boste šli zdravniku naprej, ne? Ampak je bilo zato, ker me je bilo strah izpita. Tako da eno mirje. Pa si nidaš včasih govoriš z zdravniku, ko si tako malo, da je malo strah, da imaš tam vedno večjega, ko pa... Tako. In se to vejo, sestra, to vejo, tako da se potem da včasih tudi naprava, ki ti stalno miri pritisk, včasih se pa da dnevnik, kjer se pa notri zapisuje. Kateri pa so tisti faktori, ki povečajo možnost hipertenzije? Ja, ti si ta fajnija, se pravi sedeč, življenjski stil, debelost, tudi stres, nosečnost, različne zdravstvene težave. Se pravi, vse to načeloma, kar delamo v sodobnem svetu, vse to prispeva, da lahko imamo povišan pritisk. Kakšne že pa posledice visokega krvnega tlaka? Res hude, lahko umremo. Tudi visokega krvnega tlaka ne smemo imati kot pravi, en osamel simptom, ampak je to pač del metabolnega sindroma. Torej, če imaš povišan pritisk, skoraj sigurno premalo giba, skoraj sigurno ješ preveč soli, se pravi, imaš zamaščene notranje organe oziroma jetra oziroma prevelik obseg trebuha. Tako da... Povezave so z različnimi. Tako, so pa hude posledice. Smo kap, infarkt, koronarno srčna obolenja, spravi, so hude, hude zdravstvena stanja. Tihi obijalec. Ne vemo, se pravi, ali imaš pritisk visok ali nizek, če ti ne meriš redno, ali pa vse enkrat na leto, če nimaš težav, pač ne veš, koliko ga imaš, sicer lahko imaš ti neke znake, da ti ne začne krizno sa teče, da se ti vrti. Ja, kakaj so res znaki, Tako, recimo lahko ti je še slabo, pač različni znaki so, ampak to so podobni lahko tudi, če imaš nizek pritisk, ali pa če si malo znerviran, tako da je... Ne moš težko prepoznaš, ne? Tako, boli niča, ne? Da kaj pa kaj priproča, da se bo vsake tog časa zmeri. Vse, ko gre zdravniku, tega itak vedno zmerja. Tako. No in to je pa smiselno. Ja. Ko si pa malo starejši, recimo nad 50 let, je pa pač fino. O, kdo je z nama? Družba. Ko si pa se pravi malce starejši, je pa itak fino, da imaš to napravco doma. Ne? Tako, pa da si redno miriš. A je kakšna specifična hrana poveča možnost za hipertenzijo? Ja, na prvem mestu je seveda sol. Zdaj, zakaj sol? Zato je tako fino, da malo razumemo. Se pravi, sol veže na se vodo. Vežejo pa zato, ker spravi, sol je jon in telo želi imeti neko ravnovesje jonov. In če mi pojemo preveč soli, naredi telo to, da zadrži vodo in več vode v telesu. Pomeni tudi več krvi, več je
volumen krvi, ta bolj pritisne na žile, tudi srce mora bolj delati, in ker je pač večji volumen, je pritisk na žile večji. In s tem se pač poveča pritisk. Vse to, če potem spijemo veliko vode, v enem dnevu to rešimo. Ne? Tudi na vagi se pozna, ne? Če smo jedli nekaj zelo slanega. Ampak če pa to na življenjski stil, da jemo veliko predelanih mesnin, tako veliko kruha, kjer je pač veliko soli notra, ne, pa lahko je to pač velik problem. Tako, velik problem. Pa še kaj druga taka stvar, ko povzroča, pa si nekaj ustna vodica, kaj si meni? Ja, zelo zanimivo. Se pravi, vemo, da je ena stvar v našem telesu, reči se dušikov oksid, spravi, to je ena spojina, ki širi žile. In zdaj, naše telo lahko to samo proizvaja in če si mi umivamo zobe z ustno vodico, potem pobijamo bakterije. Tudi tiste bakterije, ki tvorijo ta dušikov oksid in to lahko pripomore k večjemu krvnemu pritisku. Ja. To je tak najbolj fascinantno. Ja, in pa seveda, spravi, nezdrava prehrana, zato ker tudi črevesne bakterije vplivajo na tvorjenje različnih kemikalij, tudi dušikovega oksida in če imamo neraznoliko črevesno mikrobioto, lahko to vpliva na velik pritisk. Pa se moramo v tem primeru, če ima visokorni tlak, zdržati kakšne specifične diete? Obstaja kaj takega? Obstaja splošna dieta DASH, se pravi, če imajo najni gledalci kakšno težavo, lahko tipkajo DASH dieta, ampak pravzaprav gre za dieto, kjer se omeji meso, mesni izdelki, ker se umijo malo nasičene maščobe, poudarek je na zelenjavi, sadju, žitaricah, stročnicah, suho sadje je recimo zelo dobro. Tako da ja, obstaja dieta, ampak splošna, zdrava, klasična dieta brez procesirane hrane je tista glavna. Tako je pač. Tako. V vseh primerih se mi zdi pa nekako. Za sodobne bolezni, ne? Tako. Kaj pa maščobe povzročajo visokorni tlak? Ne, generalno ne moramo tako reči, ker poznamo različne maščobe, olivno olje, svinska maščoba, tako. Vendar pa, če jemo preveč maščob in to pripelje k debelosti, to pa seveda povzroča potem lahko tudi previsok krvni pritisk. To je v bistvu neka povezava. Tako, posredna povezava. Kako nevarne pa so v tem primeru transmaščobne kisline in kaj so sploh? Ja. Da bodo gledalci videli. Ja, transmaščobe so res škodljive, pravzaprav so strupene, ne bi jih smeli jesti. Ali so prisotne transmaščobne kisline v izdelku, preberemo na deklaraciji. Okay. Tam bo pisalo hidrogenizirana ali pa delno hidrogenizirana maščoba. Ali pa transmaščoba, verjetno. Ali pa transmaščoba, mislim, tega se niti ne uporablja. Aha, ok, torej hidrogenizirana. Okay. In tega pač ne smeš jesti, ne kupi takega izdelka, ki to piše. Ki pa je ponovadi to? Recimo, zdaj sem videla, da v nekih čokoladnih namazih, da prav piše gora, ne, potem je v raznih predelanih izdelkih, v raznih sladkarijah, potem slanih, prigrizkih, pač... To, ko je na oddelku sladkarij, prigrizko. Tako, tam, ko je pač nezdrava hrana. A ne? Tako da, transmaščobe so tudi zakonom omejene na 2% na 100 gramov, ampak to še vedno, ne? Recimo, če je to v napolitankah, pa če ti poješ eno napolitanko, ni nobene škode. Če pa poješ pa celo vrečko, imaš pa potem zelo veliko tega notri. Čeprav so omejene, ampak še vedno... Še vedno so, tako, ja. Tako. Pa so torej lahko vplivajo na visokorni tlak. Ja, transmaščobe se obnašajo v telesu dosti rigidno in dejansko se jih povezuje, pač že vemo, je dokazano, tukaj ni nobenih špekulacij, morda pa ni tako, ne? Spravi so povezane z upadanjem kognitivnih sposobnosti, srčno-žilnimi bolezni, povišanjem holesterola, s težavami pri nosečnosti, težavami z zobmi in dlesni, torej eno tako, ker se ugradijo v vse celice. Zakaj jih pole krne ne pripovejo? A ne, dobro vprašanje. Ja. Je pa res, da so tudi naravno prisotne transmaščobe, ki se nahajajo naravno v prebavilih preživekovalcev in te pa niso za nas škodljive. Tako naravne transmaščobe so pa ok za nas. Ok, zanimivo. Ja. To tudi nisem vedela. Upam, da jih čim prepobojo one iz sladkarij. Kaj pa jajca? Lahko bo zvišajo krvni tlak? No, jajca so vedno, kada se pogovarjamo o nekih srčno-žilnih obolenjih, so vedno tako na tapeti, včasih kdo reče dobra, slaba, zadnje čase govorimo, da so bolj dobre in tako naprej. Tako da včasih so mnenja deljena, vendar recimo ena raziskava iz 2005 pokazala, da zmerno uživanje jajc, recimo tam 1 do 3 jajce na teden, lahko tudi zniža krvni pritisk. Ampak spet, vedno, kadar se mi pri raziskavah pogovarjamo o vplivu določenega živila na nek izid, ne, zelo težko rečemo, vidimo samo korelacijo, ne vidimo pa vzročnosti. Torej, ne vemo, če imajo ta jajca zdaj konkretno. Konkretno, tako, ker človek še kaj drugega jedo kot 3 jajce v celem tednu. Pa kaj drugega počel, ne. Tako. Kombinacija. Zdaj pa, če se še ima nizkega krvnega tlaka, zanima, a je to res, da če imamo nizek krvni tlak, pa moramo zaužiti sol? Lahko, ne? Gre za ta mehanizem, da se nam poveča volumen potem tekočine v telesu in se nam pritisk poveča, sam to nima smisla. Ne? Zdaj, kaj bi lahko pomagal, recimo še rozmarinov čaj, vendar je pa najboljše, da tega se ne lotujemo na nek način sistematično, da bi ga imeli višjega, ampak da hočemo bolj vplivati na simptome. Se pravi, če si utrujen, pa če si tako malo se slabo počuti, se težko ostane, se ti vrti, se pač naučiš ustajati iz postele bolj počasi, več športaš, da imaš boljšo prekrvavitev. Prekibanje. Tako.
Okay. Zakaj kava dvigne krvni tlak in ali to pomeni, da tisti, ki ima visok krvni tlak, ne sme uživati kave? Ne, to je sicer včasih veljalo, ne? Mm-hmm. Si šel v zdravniku, pa ste vprašali, če piješ kavo, pa če kadiš, ne? Ja, pa to alkohol. Ne smeš, pa... Tako. Ne, zdaj to ne velja, vemo, da je kava vir mnogih antioksidantov in da je včasih v prehrani človeka, ki ima siromašno prehrano, pravzaprav kava glavni vir antioksidantov. Mm-hmm. Tudi kava je vredo, ampak generalno malce dvigne pritisk, zato ker vpliva na izločanje adrenalina. Yeah. Nadlične žleze izloča adrenalin, adrenalin zoža žile in s tem se poveča pritisk. Ampak je to kratkoročni učinek, tako da lahko, je pa res, da ljudem, ki krvni pritisk niha, je pa pač smiselno, da malce popazijo, pa da grejo absolutno zdravniku, če jim krvni pritisk niha, pa tudi, kava ima druge učinke. Se pravi, če smo mi znervirani, nam pritisk mal, nekdo nam dvigne pritisk, mogoče ni fajn, da takrat, če to začinimo s kavo, kako bo še pač nemir, tesnoba, se bo pol pojavila, tresavica in tako naprej. Ja. Kjera hrana pomaga zničati krvni tlak? A so taka živila? Seveda, ingver je recimo tak, česen je recimo tak, hibiskusov čaj je recimo tak, pesin sok zelo dobro deluje. Okay. Določeni prehranski dodatki, recimo kali, ki ga je sicer težko dobiti, ker kali, če ga pojmo preveč, pa če lahko pride do srčnega zastoja. Okay. Magnezij, na primer, je zelo varno dopolnilo, zelo dobro, da ga uživamo, tudi pomaga pri nižanju krvnega pritiska. Zakaj pa pesin sok? Pesin sok vsebuje dušik in se v telesu tvori dušikov oksid, se pravi, to je ta spojina, katero sem prej omenila, ki širi žile. In ko se žila razširi, pritisk pade. Ja. To vemo, recimo, če imamo, evo, zdaj imamo mogoče na vrtu kako cev z vodo. Ja. A ne? In zdaj, se pravi, pač voda teče in če ti stisneš prst, pa se pravi, premer cevi zmanjšaš na pol, bo pritisk večji. Uh-huh. A ne? To je isto v naših žilah. Če je žila široka, je pritisk nižji, če se žila stisne, je pritisk večji. Tako. Torej za ingver je čaj, me zanima, če res pomaga. Pred nekaj si že omela ingver. Ja, tako, mogoče ne ravno čaj, ampak uživanje 3 grama ingverja na dan. Torej svežega ali pa v prahu. Tako, zdaj, v prahu je močnejši, ker ni vode, je bolj koncentrirana. Ne? Različne raziskave imajo pač različne preparate, tako da to je težko trditi, ampak jaz bi rekla, tukaj lahko 3 grame suhega je mogoče. Ja, če se zamesta žličko malincinga ingverja v prahu, v smuti oziroma v limonado. Tako. In se pravi, ne bi pač vplivala na nižanje krvnega pritiska za 10-20%, ampak je treba dolgo jemati, recimo 8 tednov. Ni to zdaj dvakrat bom dala. Tako. Torej v bistvu, zdaj kar nekaj stvari naštela, to je dodaš v prehrano, ne bo znam zaradi tega, zdaj pa ne boš imel, ampak lahko se s tem pač mogoče generalno bi bilo dobro, ne, da se pa zmanjšajo slana hrana, se pravi siri, kruh, mesni izdelki, da se poveča vnos magnezija, da se začne piti pesin sok, da je spet koliko odvisno, ampak recimo, ne vem, rečemo 3 tedne po, ali pa 2 tedne recimo po 3 deci, in pa da se doda še ingverjev nek napitek. Ne. In pol imamo že pač večji učinek vsega, ne? Potem pač si mi moramo meriti, da vidimo, ali deluje ali ne. Kaj pa nam pomaga uživanje vlaknin? Ja, seveda. Ampak to vpliva, se pravi, posredno, ne zato, ker bo recimo, ko poješ ti solato ali pa recimo, ne vem, čičeriko, da bo zdaj pritisk od tega padel. Gre za to, da so vlaknine hrana za probiotične oziroma za vse bakterije v našem črevesju. Pravzaprav ne za vse, za pač tiste dobre. Ne? In te lahko tvorijo določene spojine, med drugim tudi dušikov oksid, spet, ki širi žile. Tako da bolj, ko je prehrana, ki temelji na neki vlakninasti hrani, se pravi, ki ne vsebuje veliko soli, boljše celostno vpliva na telo in pa na nižanje pritiska. Kaj, ne vem, če imaš ti visok krvni pritisk, ne, pa greš zdravniko, pa to, pa se kakaj prva sam znižati, pa ne gre, kaj pa dobiš tablete. In to je tudi spravi, tako neko splošno mnenje kardiologa, da nam za vse govorijo, ampak recimo s temi, s katerimi se jaz mogoče bolj pogosto posvetujem, pravi, da je to mogoče najbolj pomembno zdravilo. Ne? Za druge stvari se še mogoče da malce pogajati, dati več časa, v redu probiti s prehrano, ampak pri pritisku je pa zelo pomembno, da začnemo zdravljenje hitro. In še vedno se potem lahko zdravila ukinejo, če se spremeni življenjski stil, ampak je res nevarno, to je nevarno stanje, povišan krvni pritisk. Ne? Sploh, ker ga ponovadi ne ugotovimo takoj. In lahko poškoduje žile. Ne veš, kako dolgo vsega žive. Tako. Pa to so res težave tudi z ledvicami, z vidom, da pač ne govorimo o kapi in infarktu, ne, kot najhujših posledicah. Katera dopolnila? Sicer na veki magnezij si že omenila, pa kali, to so v bistvu neka dopolnila, s katerimi se lahko tudi pomagamo urediti hipertenzijo. Tako recimo magnezij, zdaj kalija ne moramo kupiti, magnezij recimo je eno tako varno dopolnilo od 300 do 1000 mg na dan. Zdaj priporočena količina za človeka je od 300 do 400. Zdaj kaj se zgodi, če pojemo preveč, dobimo drisko. Pač moramo malo to uravnati. Ne bo pa se predozirali. Tako, ne bo pa to zdaj nič hudega, seveda, če dobimo drisko, potem nehamo. Ne smemo zdaj prekomerno jemati, ker ima lahko tudi negativne učinke. Okay, zakaj pa magnezij, kaj je razlog?
Zakaj je niža pritisk? Ja. Magnezij vpliva na stene žil, spravi in se potem žile spet razširijo in s tem pada pritisk. In tudi magnezij pomaga pri delovanju tablet za nižanje pritiska, spravi bolj delujejo, aha, če je magnezij, in pa spet, se pravi, magnezij pomaga pri tvorjenju dušikovega oksida. Tako. Tako da je res pač dobro. Vse ga poznamo, magnezij tudi pomaga sproščati, fajn ga je zvečer piti, tako da se sprostimo pri krčih v mišicah, je dober. Tudi, dobro, ja, malinci imamo naravni magnezij. Odlično. Ja, to je to. To smo malo vprašanja, smo kaj takega pomembnega pozabili povedati? Ne, sam da bi pač res svetovala, da je fajn se je meriti pritisk redno. Okay. Zdaj, če smo pač mladi, recimo, koliko jaz sem 40, ja, se pravi, je to mogoče fino, ne vem, na pol leta, na eno leto. Potem, ko smo pa starejši, pa recimo kar enkrat na mesec. Vse te napravce niso tako zelo drage, fajn, če se ima doma. Da, se ima. Ok, super. To me za našim sem povedala. Merite si. Ok, hvala ti. Če imate kakšnekoli vprašanja, dajte v spodi napisati, bomo z veseljem odgovorile. Pa se vidimo spet naslednjič. Čau, čau. Čau.